že 5 dni motena oskrba z elektriko. Minister poziva k dialogu. Komunalni prispevek nižji. Dober večer. Marsikje po državi zaradi poškodb, ki sta jih na omrežju povzročila sneg in led, še vedno nimajo elektrike. V Suhi krajini so najbolj prizadeta območja na Ajdovški planoti, v krajevni skupnosti Hinje ter območje Dvora in Gradenca, kjer so prebivalci, gospodarstveniki in šole že 5 ali 6 dni brez ustrezne oskrbe z električno energijo. Pomankanje električne energije povzroča veliko gospodarsko škodo, saj so bili redka še delujoče podjetje in obrtniki v občini Žužemberk prisiljeni zaustaviti proizvodnjo. Spet imamo veliko delavnice, naročila oziroma prihajajo, z vse ne vemo, da prihajajo, ker nimamo elektrike, telefoni, mobiteli ne delajo, elektronska pošta, nič ne dela. Nekaj naročil imajo, a izdelkov ne morejo oddajati, ker ne morejo spisati dobavnic in računov. Od nedelja do povda nimamo elektrike, to je zdaj 6. dan, 4 delavci ne delamo. Vse stoji, dodaja podjetnik. Izredno stanje pa je tudi v osnovni šoli Prevole, kjer v ponedeljek in torek ni bilo pouka. Sredo pa danes in naprej pa imamo, ker pač smo dobili iz policije Dolenjske Toplice agregat, tako da ogrevamo centralno in pa v kuhinje najnujnejše skrije. Prestavili so tudi za jutri napovedano prireditev ob kulturnem prazniku. Ogroženim prebivalcem Suhe krajine sicer pomagajo pripadniki Slovenske vojske, ki z delavci Elektra Ljubljana, s člani prostovoljnih gasilskih društev in občinskega štaba civilne zaščite, sekači in usposobljenimi občani odstranjujejo polomljena drevesa. Mogoče je tale cesta od sev proti Prevolam, pa recimo Hinje Smuka je malo bolj vprašljiva, ker ogromno dreves visi čez cesto. Da je stanje kaotično, se je prepričala tudi naša snemalna ekipa. 6 dni smo brez elektrike, agregatu primankuje, kličejo iz vse posod, da bi rad agregate. Skupnimi močmi pomagajo, kolikor se da. Žužemberški župan pričakuje, da bodo nekatere vasi še nekaj dni brez elektrike. Vendar smo zagotovili tudi nekaj velikih agregatov, tako iz komunalne Novo mesto, iz civilne zaščite, gasilsko-reševalnega centra Novo mesto in pa pričakujemo še nekaj agregatov iz Rdečega križa iz Avstrije. Na suhokranskem območju je bilo danes na terenu prek 30 vojakov, 55 gasilcev, 6 sekačev in drugih prostovoljcev. Kdaj bodo torej suhokranci zaživeli normalno? Na območju občine Žužemberk so bile danes še 4 transformatorske postaje in s tem 4 naselja brez električne energije, pojasnjujejo Elektro Ljubljana. To naj bi do nocoj uredili. Celotno področje občine Žužemberk oziroma Suhe krajine z Ivančno Gorico pa ima trenutno slabe napetostne razmere, to pa zaradi tega, ker so tudi na nizko napetostnih omrežjih pretrgani vodniki in še nismo uspeli vseh omrežij sanirati. Stanje v Novomeškem narodnem domu si je včeraj, kot smo že poročali, ogledal minister za kulturo Uroš Grilc, ki je ob obisku pozval občino, naj z umetniki v njem vodi konstruktiven dialog, domu pa čim prej določi vsebino. Občina naj še enkrat premisli o pobudi za zaprtje, pravi minister, dokler pa ne določi vsebine, naj ponudi v tovrstnih objektih, tistih, ki imajo dovolj prostorske kapacitete, prostor za tako imenovane avtonomne cone, kjer mladi lahko ustvarjajo. Na čim prejšnjo rešitev upa tudi občinski svetnik Rafko Križman. Prepričan sem, da nam bo takrat prestopila, če bomo prav se zorganizirali, tudi država. Glede zaprtja Narodnega doma pa? V imenu društva toliko imam še besede kot član upravnega odbora, vam rečem, da te inicijative se strani občine ne bomo podprli. In namesto, da ga zapečatimo in konzerviramo za x število let,
predlagam, da zagotovimo sredstva in zagotovimo varnost v tem objektu, tako da bodo lahko ljudje v njem delali. Ta ogroženost človeka in pa neurejenost je pravzaprav srž, da rešuje, in zato je občina pristopila k temu. Jasno pa je, da s konstruktivnim dialogom tistih, ki so v tem, ki so trenutno ogroženi, smrtno nevarno je to okolje, dejansko, da ugotovimo, na kakšen način bi se te ogroženosti umaknili, in seveda s dialogom skupnim bomo poiskali rešitve. Novomeški narodni dom je najstarejši na slovenskih tleh, zato nekateri menijo, da bi ga lahko razglasili za spomenik državnega pomena. Obstaja zelo jasna pravila in obstaja jasna pristojnost Zavoda za varstvo kulturne dediščine, da ugotovi, ali ima nek narodni dom v tem primeru takšne prvine, ki utemeljujejo razglasitev za spomenik državnega pomena. Če nas boste pustili, da ustvarjamo tle na noter, lahko mi naredimo kako stvar, ki je vredno zavarovati, pa kot kulturno dediščino pol kasneje spremend. Sem pusten nas, da ustvarjamo. V Črnomlju so se konec minulega leta lotili težko pričakovane celovite obnove Prešernove ulice in dela ulice Čardak, vredne skoraj 706 tisoč evrov, ki bo v celoti financirana iz občinskega proračuna. Predvidena je obnova 480 metrov cest z izgradnjo podpornih zidov in pločnika, javno razsvetljavo, meteorno kanalizacijo in vso drugo infrastrukturo. Trenutno so začeli zamenjavo vodovodne in kanalizacijskih vodov. Zdaj je vreme to nekoliko zaustavili, samo Prešernova cesta v letošnjem letu bo narejena. V skladu z javno razsvetljavo, tako kot je v projektu. V pripravi pa je tudi 147 tisoč evrov vreden projekt izgradnje pločnika in postavitve javne razsvetljave na Semiški cesti, od trgovine Tuš do železniške postaje v dolžini 230 metrov. A kot kaže, izvedba ne bo enostavna. Zemljišče ob cesti za menoj ima 35 lastnikov. Gre namreč za nekdanjo železniško traso in nihče ne ve, kdo je lastnik katerega dela. Kar pomeni, da bi se morali prav vsi strinjati z odprodajo zemljišča za izgradnjo pločnika, a temu ni tako. Ker pa gre za nevarno cesto, po kateri vsak dan na železniško postajo hodi veliko ljudi, tudi dijakov, so se na črnomaljski občini odločili, da bodo zgradili pločnik in javno razsvetljavo vsaj tam, kjer je to možno. Tisto, kar je pa najbolj nevarno, smo pa rešili, je lastništvo rešeno, da bomo lahko ta ovinek do železniške postaje od Tuša gor rešili z samim pločnikom in tudi tukaj, bom rekla, nekako poskrbeli za večjo varnost. Projekt je že izdelan, del pa se bodo lotili še letos, pravi županja. V Zavodu za podjetništvo, turizem in mladino Brežice skupaj z občino pripravljajo dneve podjetniških priložnosti. Gre za sklop predavanj s koristnimi podjetniškimi nasveti, ki potekajo v mestni hiši. Za 7 predavanj se je prijavilo 130 slušateljev. Veliko zanimanje dokazuje, da ponujeni program ponuja informacije, ki jih obrtniki potrebujejo. Najprej smo bili na terenu, tako da smo dobili tudi nekaj pobud iz terena, preko telefonov, preko mailov. Bili smo dobili pobude, kaj podjetniki, obrtniki potrebujejo, in na osnovi tega smo pripravili program. Program prodavanja je zastavljen nekoliko širše, se pravi je namenjen tako podjetnikom, obrtnikom, tudi brezposelnim. Občina bo v prihodnje namenila 500 000 evrov letno za naložbe konkretnih delodajalcev. V coni Slovenska vas bodo uredili inkubator v zapuščeni hali. In to mislimo še dodatno urediti in je dati v najem mladim podjetnikom. Interes je tukaj veliki, kajti to je le največja seveda možnost, da dobijo prostore za zagon. Podjetnikom bodo pomagali tudi pri razpisih za finančno pomoč. Potem bomo v marcu odprli tudi svetovalno pisarno, v kateri bo delala svetovalka župana Patricija Čular, ki ima praktično zelo veliko izkušnjo pri pridobivanju evropskih sredstev. Pisarna z brezplačnimi nasveti bo osredotočena predvsem na posredovanje usmerjenih informacij, prilagojenim zaznanim potrebam in pa načrtom naših podjetnikov, ter pa potem pri konkretnem svetovanju priprave posameznih projektov na razpis. Letos bo občina proračunsko moč v obliki nepovratnih sredstev prednostno namenila mladim, tako imenovanim start-up podjetjem, pravi župan.
Čeprav v nekaterih občinah komunalni prispevek buri duhove, so v straži po sprejemu odloka za odmero komunalnega prispevka povsem mirni. Svetniki so se namreč na zadnji seji odločili, da že tako nižji komunalni prispevek, ki so ga potrdili v prvem branju na oktobrski seji, zdaj še nekoliko znižajo. Predlog odloka o podlagah in merilih za odmero komunalnega prispevka do druge razprave ni doživel večjih sprememb, zmanjšali so le faktor dejavnosti za industrijo na 0,7, je na seji uvodoma pojasnil pripravljalec dokumenta Blaž Malenšek. A s predlogom odloka niso bili povsem zadovoljni v svetniški skupini Elkos, ki so skupaj z Ivanom Kopinom iz vrst SDS na 10. člen vložili amandma. Če je bila prvenstveno predlog za izdelavo novega odloka o odmeri komunalnega prispevka strani občine, da zmanjša komunalni prispevek, se je zdelo smiselno, da prvenstveno zniža komunalni prispevek predvsem za stanovanske hiše. S tem želijo v teh težkih časih spodbuditi ljudi za novogradnje in tudi za obnovo ter dozidavo že obstoječih objektov, je še dodala Plutova. Vloženemu amandmaju je straški župan Alojz Knafelj sprva nasprotoval, saj znižanje komunalnega prispevka na drugi strani pomeni tudi manj denarja v občinskem proračunu. A po kratkem odmoru je svoje stališče spremenil, saj po njegovem mnenju to vendarle ne bo tako velik udarec za občino. Ta sprejeti amandma bo znižal investitorjem komunalni prispevk za cirka 30%, zmanjšal bo proračunske prihodke, ne upam pa si trditi, da bo bistveno prispeval k večjemu investicijskemu ciklusu v občini. V razpravi se je oglasil tudi Albin Kregar, ki je izpostavil, da bi z amandmajem na nek način kaznovali tiste, ki so se med prvimi priklopili na kanalizacijsko ali vodovodno omrežje. Zato se je, kakor tudi svetniki koalicije, glasovanja vzdržal. Za dopolnjen predlog odloka so tako glasovali le 4 prisotni svetniki opozicije. Pred vrati je Prešernov dan. Imamo posluh za kulturo in sredstva za njo. Kakšna bo prihodnost knjižnic? Na ta in mnoge druge izzive z področja kulture so skušali v luči največjega slovenskega kulturnega praznika odgovoriti sodelujoči na okrogli mizi v novomeški knjižnici Mirana Jarca z naslovom Družbena odgovornost okolja do kulture. V novomeški knjižnici so zadovoljni, da ljudje knjižnice ne dojemajo zgolj kot prostora za izposojo knjig, kar kažejo tudi lanski podatki o povečanem številu obiska široke palete njihovih prireditev. Skoraj za 10.000 obiskovalcev v primerjavi z letom 2012. Ravno tako pa se je bistveno povečal obisk naše spletne strani, se pravi obiska preko interneta. Družbene odgovornosti do kulture se zavedajo tudi podjetjem, a v kriznem času se številna soočajo z lastnim preživetjem. In če podjetje nima sredstev za poravnavo, rečemo, tekočih stroškov poslovanja, mislim, da je resnično nerealno pričakovati, da bo vlagalo v kulturo. Pomemben igralec na področju kulture na Dolenjskem je tudi Anton Podbevšek teater, kjer čas krize vidijo tudi kot izziv. V bistvu je kriza priložnost za prehod naprej in gledališče, tudi lahko gospod minister potrdi, sodobno slovensko gledališče v tematizacijah fenomenov tega sveta je v bistvu v vrhu v svetovnem kontekstu. Velik kulturni izziv je Dolenjska prestolnica doživela leta 2012 s sodelovanjem v projektu Evropska prestolnica kulture, ki je Novo mesto dodatno zaznamoval. In bodo bili rdeča nit tudi ob obeležitvi 650-letnice delovanja oziroma ustanovitve Novega mesta. Premalo poznamo lastno kulturo in se z njo pohvalimo, zato si minister ob kulturnem prazniku želi, da bi obiskali prireditve, saj to pomeni razvoj vsakega posameznika, razvoj in dvig kulturnega kapitala vsakega izmed nas, da pomeni bolj osveščenega državljana, bolj kritičnega državljana in tudi bolj ustvarjalnega državljana. Za konec pa še dejstvi. Slovenci smo po obisku knjižnic v evropskem vrhu, med kupci pa smo najslabši. Vsak Slovenec si v povprečju letno izposodi 15 knjig. Morda je ravno prihajajoči kulturni praznik priložnost, da preberemo kakšno novo. Preživite prijeten večer in nasvidenje spet jutri.